Minulo soboto so se kolesarji in pohodniki podali na Tušov vzpon na Celjsko kočo. Ta tradicionalni športno-rekreativni dogodek so letos v začetku junija pripravili že 20-tič in tudi tokrat je privabil več kot 2000 udeležencev. Kljub deževnemu vremenu, ki je v minulem tednu povzročalo že kar nekaj nejevolje, je bilo sobotno dopoldne idealno za kolesarjenje in pohodništvo. Posijalo je namreč sonce, ki je med udeležence jubilejnega 20. Tuševega vzpona prineslo še dodaten vir energije in poskrbelo za pozitivno razpoloženje. Veseli nas, da je vreme zdržalo, da so obiskovalci, tako pohodniki, kakor kolesarji, vzeli dan za svojega in se nam pridružili. Danes nas je skoraj 2000, zato je še to naše slavje toliko pomembnejše v sklopu praznovanja tudi 30. obletnice našega podjetja. Da so otroci lažje premagali pot na Celjsko kočo, smo za njih pripravili tudi markirno pot, kjer so zbirali žige in za nagrado na vrhu Celjske koče prejeli tudi posebno majico, ki je njihovo darilo. Tušev vzpon na Celjsko kočo je poseben tudi zato, ker je namenjen tako tistim, ki želijo dvigniti raven adrenalina ter preizkusiti svojo kondicijo in vzdržljivost, kot rekreativcem in družinam, ki se tako s kolesi kot peš odpravijo na druženje, morda celo srečanje s prijatelji in sodelavci. Štart je bil tudi letos pri celjskem planetu Tuš, odkoder so kolesari krenili točno ob 10. Najprej nekoliko počasneje po Mariborski cesti, v zagradu pa je šlo zares. Začetek merjenja časa, prvi vzpon in prva preizkušnja. Za stalne udeležence vzpona to pravzaprav ni nobeno presenečenje, a je vsako leto potrebno kar nekaj spretnosti in moči v nogah, da premagajo vse izzive. Mi dva smo danes prvič tukaj, v ekipno, prav na tem Tuševem sponu. Meni je bilo super, no? Tako da, zelo dobra organizacija. Enkrat sem bila že jaz peš tu, danes pa prvič s kolesom. Malo je bilo naporno, ampak je šlo. Jaz sem šel bolj tekmovalno danes gor, že 3 leta sem gledal, da bi šel, leto sem se pa končno odločil, da grem. In tisti drugi kilometer tam pred serpentinami je ubijalski, ampak sem z vozo in sem zelo zadovoljen s svojim časom. Ja, drugače je bilo v redu, to je hodim vsako leto. V redu je bilo, pa vreme je v redu, ko ni prevroče. Tako da je super. Sem že tretjič na temo Tušemu spotu in je prekrasno, aleluja. Hvala Jezusu za vse, za zdravje, da se lahko takle rekreiramo in to je to. Kakšna je bila pot, vreme? Čudovita, danes je skozi dele deževalo in zdaj danes je, vam, pa nam tudi fajn poklapalo. Jaz kolesarim, moj način življenja je gibanje in ne smemo to izpustiti iz rok. Letos je na cilj najhitreje s kolesom prišel Matej Lovšen, ki je v preteklosti že stal na zmagovalni stopnički v skupni razvrstitvi. Njegov čas je bil 17 minut in 31 sekund. Rekord Roberta Vrečerja, 16.23, ki ga je postavil na vzponu leta 2012, tudi letos ni padel. Sicer od začetka niti nisem vedel, kako bo šlo, ker sem mal iz tekmovalnega ritma, ampak ne nimam kaj reči, res se super počutim, sem vesel, da je šlo tako, kaj treba. Od 2013 se vsako leto udeležujem. Letos sem pač v drugem klubu, tako da je pač malo drugačno. Vreme nam je pisan danes na kožo. No. Ni bilo preveč vroče, proga kot vedno težka, ne popušča. Prvi klanec je za večino, se mi zdi, ga malo podcenjujejo. No. Je treba res z rezervo iti, pa taktično, pa potem v drugem delu malo stopnjevati tempo, ker če v začetka malo preceni sebe, je na koncu dobiš zelo veliko nazaj. Lanskoletni zmagovalec Gregor Tekavec je bil letos drugi. Po dveh prvih mestih sem dodal letos drugo mesto, tako da sem vsem zelo zadovoljen. Kakšna je bila pot? Podobna kot vsa leta, tako s tem, da je bilo malo manj vroče kot lani. Rezultat je bil dokaj solidni. Po vzponu in prvi osvežitvi je sledilo druženje, za katerega vedno poskrbijo v Tušu skupaj s svojimi dobavitelji in partnerji. S plačilom štartnine na samem začetku vsi pohodniki in kolesari prejmejo tudi bone za samo pogostitev na vrhu Celjske koče, kakor tudi darilno majico.
tako da smo vsi odeti v iste majice, poskrbljeno pa je tako za pečene stvari, sladke, kavico, sladoled in vse, kar paše na takšnem druženju zraven. Pozabili pa tudi nismo na dobro glasbo, zabava nas ansambl Šepet, ki res naredi še tisto piko na in današnjega dneva. Sicer pa, kot se za Tuševo jubilejno leto spodobi, pripravljajo letos številna presenečenja. Celotno praznovanje se je že začelo, vendar bomo z njim nadaljevali v naslednjih mesecih. Meseca junija, natančneje konec junija, pa mineva natanko 30 let od odprtja prve trgovine Tuš v Slovenskih Konicah. In pripravili bomo veliko različnih dogodkov, promocijskih aktivnosti, različnih akcij, vse za naše kupce, kjer v ospredje postavljamo povezovanje, sodelovanje, občudovanje in seveda tudi osrečevanje, saj tudi leto speljemo otroke na Debeli rtič, ki bo naše že 17. leto dobrodelnega projekta. Tako da pripravljamo različne aktivnosti tudi v sklopu praznovanja našega rojstnega dne. Tuša vzpon je torej tudi letos v jubilejni 20. izvedbi odlično uspel. Obiskovalci so se dobre volje, številni pa tudi z nagradami za odlične uvrstitve vračali v dolino. V Tušu pa že nekaj časa tečejo tudi priprave na Tušev tek baru, ki bo letos 21. junija na Kardeljevi ploščadi v Ljubljani. Tudi ta bo slavil mali jubilej. Pripravili ga bodo petič zapored. Kot vse kaže, bo tudi letos presegel vsa pričakovanja, saj so samo v prvih 28 urah prodali 3000 vstopnic. Vstopnice so zdaj sicer že razprodane, skupaj vas bo teklo kar 12 tisoč.